Telesa državnega zbora obravnavajo predlog rebalansa letošnjega državnega proračuna. Poslanci naj bi o njem odločali 9. julija. S predlogom rebalansa je vlada načrtovani primanjkljaj zvišala z dobre milijarde na milijardo evrov in pol. Sredstva se znižujejo skoraj vsem ministrstvom. Predlog rebalansa je prejšnji teden že obravnaval tudi ekonomsko-socialni svet. Sindikati pa so med drugim imeli pomisleke glede načrtovanega zmanjšanja sredstev za infrastrukturo in reševanje bank. Socialni partnerji usklajujejo predlog zakona o interventnih ukrepih na področju trga dela in starševskega varstva ter novelo zakona o urejanju trga dela. Vlada, delodajalci in tudi sindikati, ki sicer nasprotujejo predvsem nižjemu nadomestilu za brezposelnost, verjamejo, da jim bo uspelo najti kompromisne rešitve. Z vladnimi predlogi so predvidene tudi omejitve porodniškega nadomestila in začasne spodbude za zaposlovanje mladih brezposelnih. Po predlogu novele zakona o urejanju trga dela pa bi se lahko v javna dela vključili le brezposelni, ki so v evidenci neprekinjeno več kot leto dni. Včeraj zvečer se je v Žicah pri Lenartu smrtno ponesrečil 46-letni moški. Ko se je pripeljal iz ravnega dela ceste v levi dolgi nepregledni ovinek, hitrosti ni prilagodil svojim vozniškim sposobnostim in na poteku ceste. V levem ovinku je zato zapeljal v desno, izven vozišča na bankino in tam z motornim kolesom padel na levi bok. Motorno kolo je zdrselo po travnati na brežini in trčilo v drevo, voznik pa je zdrsel po bankini ter s čelado trčil v kovinski drog prometnega znaka. Trčenje je bilo tako silovito, da je voznik na kraju prometne nesreče umrl. To je že letošnja 6. smrtna žrtev na cestah policijske uprave Maribor. V primerljivem obdobju lanskega leta jih je bilo 9. Mariborsko poletje še naprej bogatijo različni odri in prireditve festivala Lent. Tako smo lahko spoznali zasedbo Happy Oil McWeasel, ki v svoji glasbi ohranja pri nas redko slišani keltski melos. Zasedba Happy Oil McWeasel je nastala po naključju, ko sta pevec in harmonikaš sestavljala skupino, ki bi lahko že čez en teden nastopila na koncertu. Okoli sebe sta zbrala prijatelje, organizirala vaje in čez nekaj dni so že imeli prvi nastop. Na koncu je bil tak dober good vibe na samem špilu med nami, iz odra na publiko in nazaj gor, da smo rekli, pa mislim, da je vredno, da mi s tem nadaljujemo in ugotovili smo, da smo na eni lepi življenjski poti. Na začetku so igrali klasično irsko glasbo in preigravali skladbe Dubliners in Pokesov, na to pa so jim vedno večji izziv predstavljali priredbe. Kasneje dodali še več svoje duše, malo balkanskega melo so zraven, ker doben od nas noče biti Irec ali Kelt ali Škot, kakorkoli. Point je dobra glasba, point je, da se imamo fajn. Mi zavijemo vse skupaj nekak svoj aranžma, bodi si v punk rock, bodi si tradicional, mešamo od levega do desnega. Če tudi ne poznate vseh prvin keltske, irske in škotske glasbe, je za užitek v poslušanju potrebna le sprostitev. Vse tako pravijo člani skupine. Kot prvo, tegobe na stran, kakšno pivo je potrebno spiti, potem pa se predati ritmu in nori, ki katero obožovalec doživi na našem koncertu. Jaz mislim, da doben ne bo ostal ravnodušen. Od časa do časa treba pozabiti na težave, se treba znoreti. Radi rečemo jump na lamp, kakorkoli, in to je to v bistvu. V samem začetku je bila ideja igrati Irish Celtic Punk Rock označena kot projekt, a se je skozi čas prelevila v skupino, ki redno nastopa na različnih koncertih in festivalih doma in tudi po svetu. Jutri bo večinoma sončno z nekaj koprenaste oblačnosti, ponekod bo pihal jugozahodni veter. V noči na četrtek bodo v zahodnih krajih nastale prve plohe in nevihte. V četrtek bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in posameznimi nevihtami. Nekoliko se bo osvežilo. V petek bo spet večinoma sončno in topleje. Danes v dnevniku televizije Maribor.
kako so računalniki s pomočjo pametnih telefonov, tablic in pametnih aplikacij prodrli v naše domove. Ko knjige postanejo ljudje, v Mariboru so tudi letos odpravljali predsodke. V Mariborskem pokrajinskem arhivu je na ogled razstava ob stoletnici glavnega mostu. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.